Pozdravljeni, moje ime je dr. Horovic in z mano... Jaz sem pa Ljubica Kosmač. Danes vam bomo predstavila izdelke iz osnovne šole Kungota. Z podružnice Spodnja Kungota. Da ne boste zamešali, ker Spodnja Kungota je zakon. V glavnem, naša stran je tokrat posvečena prihajajočemu dnevu Zemlje. Zato imate zemljo tukaj, kjer jo objema večerko, pa tole čudovito zemljo, ki ste jo pripravili otroci iz Spodnje Kungote, pa imamo potem križanko, kjer je geslo tudi povezano zemljo, pa še eno ogromno zemljo v ozadju časopisa. Zdaj pa gremo pogledati vaše super izdelke. Naredili ste niz planetkov vsakega svojim sloganom. Ločujem, zemljo varujem. Odpadke ločujem, okolje varujem, ste napisali. Pri čiščenju uporabljamo lahka, čistilna sredstva. Res, to je dober res nasvet, treba. Dober nasvet. Varčujem z vodo. To pa sploh. Slovenija ima velike zaloge vode, ampak prav dobenega razloga ni, da ne bi z njo varčevali. In vsi razlogi so, da to, da jo hranimo in da skrbimo za svoje vodne zaloge. Pustite mi, da zrastem, ste napisali na tej fotografiji, ker ste se postavili ob drevesu. Mi smo pa podobno fotografijo potem uporabili tudi tukaj v križanki. Tako je. Zelo lepo, lepo ste naredili, pa tudi ljubko ste se postavili s temi ročicami. No, tukaj so pa te kolaži, ki ste jih dopolnili z risbami, ki so najz Ljubico navdušili. Te kolaži so čudoviti, v ozadju ste uporabili takele pravokotne izrezke iz kolažov, ki so zelo močnih barv. Potem ste pa čez polagali risbo in to je nedvomno ne samo dokaz vašega talenta, ampak tudi zelo talentiranega oziroma talentirane mentorice oziroma mentorjev. Tale kolaž z risbo si je prislužil nagrado, mene je zelo spomnil na kolaže, ki jih je znameniti francoski slikar Matisse ustvarjal, ko je bil že zelo v letih. To so njegovi kolaži, tako, ne? Tako, to sta ta dva njegova kolaža, tisti prej in tale. Imamo. Tako, dva pokažemo in boste videli, da je tudi on v ozadju nalepil take pravokotne barne oblike. Potem pa v tem primeru ne z risbo, pač pa znova z izrezanimi papirji belimi povezal to v eno celoto. In te kolaži, te lepljenke imajo v sebi eno neverjetno svežino in ko človek uživo sreča, te podobe začuti, kako je umetnost lahko preprosto lepa, sveža in jasna. In precej tega. In v pravi užitek. Tako in res, res užitek. Tako da to je en tak zelo lep način, kako je Matisse končal kariero. Vi pa svoje kariere začenjate tako, s temi rizbami. Poglejte, kako tako, je to lepo. Imenitno. Ja, res prav... dober, dober povezano. Tale kolaž z jelenom pa z živalmi smo uporabili v labirintu. Ga vidite tukaj, kjer smo napisali, pomagaj prosim živalim na prosto. Ne, njih morate iz labirinta pelati čez labirint na, na prosto. Res ste super naredili. Ko, to, pa... to pa je tudi nekaj prav posebnega. Ptički, ki nam prižvrgolijo pomlad. Tako. Narejeni so pa iz odpadnih materialov. Tako, v bistvu so res polnjeni z... Polnjeni so z odpadnih papirjev, a ne? Mm. In potem z odpadnih predvidevam tudi koščko blaga. In poglejte, kaj nastane, a ne, ko smo tako iznadljivi, pa še varujemo naravo. Ja, res ljubki so, no, tako prav taj lužni, recimo ta, tale, ali pa, ali pa recimo tale s temi, kako gleda, s temi prekrižanimi nogicami in s tem zadnjim ptičkom. Zanimiv, tudi... zanimiv je tudi tu, a ne, kako ja, nagajivo se. To mislim celo na moji kameri, se... nekako se ne vidi, ampak mora zdaj se malo vidi ta nasmešek, ki ga je tule, ja, aha, so ga narisali, ja, tako pri strani. Tako da s tem zadnjim ptičkom in s tem zadnjim nasmeškom končujemo najin prispevek. No, in... Ja. In se seveda vidimo v večerku. Se vidimo v večerku. Četrtek. Pohvale vsem, super ste. Bravo.